Spoštovane občanke in občani občine Ljutomer, naš čas skupaj je hitro minil. Hvala, ker ste mi zaupali, da sem lahko vaša županja. Kandidiram naprej za ekipo, zato, ker tudi vi pohvalite, da se je dosti naredilo. Veliko se lahko naredi tudi v prihodnje, ali pa tudi ne. Odločitev o tem je vaša, to nedeljo. Časi so negotovi in težje bo uspeti. Poti naprej je več. Od ukvarjanja z drobnarijami do zanašanja na druge, da poskrbijo za nas. Boljši način je, da sledimo prleškim vrednotam, si pomagamo in se zanašamo na marljivost, pronicljivost in srčnost. Tako je v zadnjih letih nastalo 180 projektov, 62 milijonov investicij. Z ljubeznijo do naših krajev in tradicij ter sočasno z odprtim srcem za radovednost in novosti. Pred dvema mesecema se je nas 88 kandidatov odločilo za dobro skupnosti tudi v prihodnje. Vsi čutimo, da lahko še naprej pomagamo in smo pripravljeni posvetiti svoj čas, vložiti trud in energijo. Podpiramo vse, ki delajo in mislijo resno, ki prispevajo k dobremu počutju, dobrim odnosom in rezultatom za mlade in starejše. V nabiralnike smo vam poslali letake s prioritetami za naprej. Stojimo za zapisanim. Če želite, da nam je še naprej zaupano vodenje občine, zaupajte glas meni in moji ekipi, 88 kandidatkam in kandidatom za občinski svet in za svete krajevnih skupnosti. Te volitve so v številnih pogledih najbolj pomembne, ker določajo, kako bomo živeli v Prlekiji. Mi smo tukaj za vas. Odloča pa vaš glas.